Naše, to, kar bi vam radi sporočili preko vas, seveda tudi javnosti, je to, da na kljub poletnim dnem in visokim temperaturam ne moremo biti mirni in ne moremo pustiti dogajanja na šolstvu, znanosti in tehnologiji v miru in jih prepustiti dogajanja poletnim počitnicam. Dejstvo je, da so zadnji dogodki, ki jih je spremljalo tudi sprejemanje in obravnava resolucije o nacionalnem programu visokega šolstva v Republiki Sloveniji od 2007 do 2010, močno razburkali javnost, močno razburkali strokovno javnost na visokih šolah in univerzah in raziskovalnih dejavnosti. In dejstvo je, da se zdi, da Slovenija s takšnim načinom obravnavanja teh tem odstopa od tistih ciljev, ki si jih je zastavila v svojih programih. Jaz vam ne bom zdaj govoril o strategiji razvoja Republike Slovenije, o lizbonski strategiji, bolonski reformi in ne vem koliko je še teh reform, ki se imenujejo po lepih srednjeevropskih in južnoevropskih mestih, ampak dejstvo je, da smo vse te dokumente evropske in domače nekako posvojili in dejstvo je, da Slovenija nekako, da je bilo doseženo nek konsens in neko soglasje, da je razvojna pot Slovenije utemeljena na družbi znanja. Da je povečevanje vloge znanja v družbi, tistih, ki so nosilci tega znanja, in izobraževanje tehnološkega razvoja, strateški razvojni cilj, okoli katerega se strinjamo vsi, ne glede na siceršnje, politične in druge tudi ideološke razlike. Ampak to, kar se dogaja v znanosti, te razprave so pokazale, da se dogaja s to politiko, ki jo vodi minister dr. Jure Zupan, ravno nasprotno. In Janezu Janši smo danes poslali poziv in s predlogom, da zamenja ministra za visoko šolo znanosti in tehnologijo kar sam. In to čim prej je. In dali smo mu nekako razmislek in rok, da to stori do konca avgusta. Sicer, če to ne bo, bomo v Združenju Zares in poslanski skupini začeli pripravljati interpelacijo, začeli bomo pisati. Nekateri elementi interpelacije so že v pismu, ki ste ga dobili in bomo pač skupaj z drugimi poslanskimi skupinami, predvsem iz opozicije, verjamem, da se bomo enako dobro skladili, kot smo se skladili pri resoluciji o visokem šolstvu, da bomo skupaj z drugimi uložili to interpelacijo in tudi poskušali doseči potrebne spremembe. Skratka, ocenjujemo, da je stanje na tem področju tako resno, da bomo uporabili vse legitimne, parlamentarne in demokratične metode, vključno z interpelacijo, če drugače ne bo šlo. Tega področja preprosto ne mislim opustiti na miru. Jaz vam ne bom zdaj razlagal, kateri so razlogi, ki so nas vodili, da smo predsedniku Janši napisali pismo in poziv, da zamenja ministra Zupana. Tu je 10 teh razlogov navedenih in si jih boste lahko sami prebrali in utemeljili in jih povzeli. Gotovo so pomembne ta, da posega avtonomijo univerze, da ni zagotovil sodelovanja s partnerji, čemer bo kolega Ulčar kaj povedal, da nepremišljeno spreminja zakonodajo, da je razvrednotil javno agencijo za tehnološki razvoj, da nima agencije za akreditacijo visokega šolstva, kar je ob ustanavljanih novih univerz izjemno pomemben problem in kar bo verjetno upozoril kolega tudi Pejovnik in tako naprej. Smo pa napisali še eno pismo in sicer tudi pismo ministru Žigu Turku, ministru brez listnice in sicer predvsem v povezavi z najnovejšimi zadnjimi dogajanji, ko so mediji razkrili, lahko rečem, klientelistično in politično pristransko dodeljevanje sredstva za promocijo znanosti na ministrstvu za šolstvo, za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo. To je bilo razmeroma veliko poročano. In dejansko ministra Turka, ki se včasih bolj, včasih manj uspešno, se da ukvarja tudi s promocijo znanosti, znanje, njegov
odnos do HIS eksperimentov in nekaterih drugih projektov za promocijo znanosti, smo ga zaprosili, da vendarle s svoje strani v tej vladi ukrene nekaj, da bi se nekala ta klientelistična in politično pristransko dodeljevanje javnih sredstev, saj je sporočilo tega razpisa, ki ga je in tega dodeljevanja sredstev zelo jasno, da ni pomembno, koliko si inovativen, da ni pomembno, koliko si ustvarjalen, ampak da je preprosto pomembno predvsem to, da imaš politične zveze z ministrom ali njegovimi sodelavci in da seveda je to kriterij za uspeh pri pridobivanju sredstev. Takšno razmerje pa seveda niso v prid ustvarjalnosti in omalovažujejo tudi druge akcije na tem področju. Zato pričakujemo od njega, da se bo svojo avtoriteto in strokovnostjo uprl takšnim praksam in dosegli, da se to ne bo dogajalo. Ministr je sicer, če smo prav obveščeni, danes ta razpis razveljavil, kar nas veseli, da je pač to napako priznal, vprašanje pa, če iz te napake ne bojo snedile konsekvence, pogodbe so podpisane, torej bojo lahko tudi iztožljive. Ampak zelo pomembno je, da minister za razvoj, vlada pravzaprav pove in reče, da pač takšnega načina dodeljevanja sredstev ne bo tolerirala in ne bo priznavala, ker sicer se ukvarjanje z promocijo znanosti in tako naprej sploh ne splača več.